rubriko Glas ljudstva pa nam je tokrat pisal Miha, ki sprašuje takole. Sprašujem gospo Angelco Likovič, kako pripraviti oziroma kakšna je receptura za najboljšo in ta pravo slovensko potičko, s katero bi popestrili te praznične čase. Ker mi o peki potic vemo približno toliko kot Robert Golob o Miloviču in to je manč, ne vem, ona manč. Smo odgovor raje prepustili edini pravi slovenski avtoriteti za patičke. Mihi odgovarja Angelca L. Lepo pozdravljeni, gospod Miha, se pravi za začetek. Če hočeš naredati patica, moraš najprej žena da bat. Ali moraš da bat mama ali babica, skratka ena ženska moraš da bat, ker desni ima kaj v kuhin delat. Moški lahko pride v kuhinjo, samo če pride povedat, da je pralen stran jeho delat, pa da je treba obesat, drugač pa nič. Torej, naprej bomo potrebovali jajca. Kurja seveda, da ne bo se dal prepeliči ali pa golobja jajca, tako kaj imamo zdaj tule ne v redu. Tri komade potrebujemo, razen če so tu jajca taka, kaj jih ima naš Janez, pozor pa dva dovolj. Potle potrebujemo moko, moko, belo moko, domačo, avtohtono, ker tukaj je Slovenija. Tukaj se uporablja bela moka že od nekdaj, potem potrebujemo maslo, potrebujemo mleko, sladkor in orehe in pol litra ruma. En dece gre v rezine, en dece gre v filo, tri dece pa v kazarc, pa vsakečka žena, da bi kar se zaslužil, naredim pa žerk. In to se pa zna, ko je testo narejeno, ga pustimo, da vzhaja in to traje potem ena urca, glih dovolj cajta, da vmes kuharca hor povlečete v kamerca, pa naredite že kašenega pravega slovenskega otroka ali dva. Pa da se ne se zakera, če ona noče ali pa hoče, to ne je važno, za srečo je treba mal potrpeti. A me se vada dokole vsak dan patica delat? Seveda ne, ampak kaj hočemo? A bomo pustiti, da nam neke tujce delajo naša patica? Tu pa ne, rajši jo zažgem, pa sama pa jem. Torej, za konec bi rada povedala še tole. Zelo je važno na koncu, kako se patica zvija. Če imate doma kakšne najstnike, lahko prosite, da vam pomagajo, ker ta mladzna je najlepši zvijat. Sem pri vnukeha pazila, sem pražala, kje se pa tako dobro navada zvijat. Je rekel, stara mama v šul me dat moram, sem rekla, jaj! Kako lepo je to, da se v šolo hranja slovenska kultura, slovenski običaj v šolah in to je najbolj pomembno, slovenski otroci, slovenska kultura in slovenska patička. Aha, je že pečena, manozela patica. Ma krat mi je spet patica ukradu, Džamal! A, v starih cajtah smo na konc dnja, lahko noč, se vidimo naslednji teden. Zdaj pa samo rečeš, subskrajbi se in glej, kukr te je vola.